Tega dne telefonska teta dolgo ne bo pozabila. Pred tukajsko pošto so se zbrali otroci. Prišli so s harmoniko, bobenčkom, piščalkami in s kitaro. Telefonski teti so zaigrali poskočno skladbo in ko je odprla okno, se je oglasila Jelka. Draga telefonska teta, vse leto dan za dnem smo poslušali tvoje pravljice in pesmice. Vse smo se naučili in danes ti jih bomo zapeli. Najprej je na vrsti pesmica, ki poje o medvedku Sladkosnedku. Za pesmico o medvedku so se potem zvrstile vse, ki so jih otroci slišali po telefonu. Okrog tukajske pošte se je na mah nabrala množica, ki je ploskala mladim pevcem in mahala telefonski teti. Ta je bila ganjena in od veselega presenečenja kar ni mogla do besede. Šele čez čas se je oglasila s svojim lepim in prijaznim glasom. Ne morem vam povedati, kako sem srečna. Nisem si mogla misliti, da tako radi poslušate moje pravljice in pesmice in da ste se jih tako lepo naučili. Hvala za današnji koncert, ljubi otroci. Tukajski poštarji so ta dan razobesili zvočnike po vsem mestu. Zdaj so lahko vsi, ki so bili na ulicah in trgih, poslušali telefonsko teto s pravljico o vsevedu Fičifiku in 3 godcih. Kadar slavi sosednje mestece svoj praznik, je vselej veselo. Pred mestnimi vrati stojita 2 visoka mlaja, med njima pa visi napis z velikimi rdečimi črkami: ko obletnico proslavlja, naše mesto vas pozdravlja. Ves trg je v zastavah in pisanih trakovih, iz hiš pa prihajajo sladke vonjave, saj gospodinje ta dan ne skoparijo z dobrotami vseh vrst. Na trgu so tudi stojnice, kjer dobiš vse, kar ti srce poželi. Od sladkih kruhkov in drugih sladkarij do turškega medu. Lahko si kupiš lakaste čeveljce, svilene obleke, pisane rute in srebrne ogrlice. Na bližnjem travniku je živ žav, tam je vrtiljak, strelišče, šaljiva pošta in mož z medvedom. Tu okrog medveda se gnete največ otrok. Meščani vsi pražnjo oblečeni berejo lepake, ki so razobešeni po vsem mestecu. Pozor, pozor! V počastitev obletnice našega mesta vabimo vse meščane na slavnostno prireditev, ki bo danes ob 3 popoldne na mestnem trgu. Nastopil bo pevski zbor Lira, ljudsko gledališče z igro, grajski pisar in njegova nevesta in slavni vseved in čarodej Fičifik. Po nastopu bo ples in ljudsko rajanje. Za dobro voljo vas bodo zabavali veseli godci. Do 3 je manjkalo le še nekaj minut in vse je bilo pripravljeno za začetek slavnostne prireditve. Le veselih godcev ni bilo od nikoder. Kje so godci? Kje so godci? So se vsi razburjeni spraševali župan in občinski možje. Že zdavnaj bi morali biti tu. Ste videli godce? Ste kje videli godce? So vprašali vsakega, ki so ga videli prihajati skozi mestna vrata na trg. Nihče jih ni videl, nihče ni vedel, kje tičijo. Vprašajmo čarodeja Fičifika. Zakaj pa je vseved? Se spomni Florian, občinski tajnik. Vsi zdaj iščejo čarodeja Fičifika, ki ga najdejo pri stojnici Sladko medico. Za božjo voljo ga prosijo, naj pokuka skozi svoj čarovniški daljnogled in poišče godce. Čarodej Fičifik nastavi daljnogled k očesu in kuka skozenj. Dolgo kuka in čez čas se oglasi. Jih že imam. Na hribu, za prvim ovinkom, ki pelje iz mesta, čepijo na drevesih in zobljijo češnje. Kje čepijo? Sprašuje čarodeja malce naglušni občinski tajnik Florian. Na drevesih in sladke češnje zobljejo. Župan in njegovo spremstvo se zakadijo na kolesel in že drve po cesti na griček, kjer res zagledajo godce. Vse je bilo natanko tako, kot je povedal čarodej.
Čepeli so na drevesih in zobali češnje. Pri priči s češen. Je rohnel župan. Kaj pa mislite, ne pridi pravi? Se nismo zmenili, da boste najmanj pol ure pred nastopom na trgu, a? Godci, ki so jih med potjo zapeljale sladke češnje, so poskakali z dreves, vzeli glasbila pod pazduho, se potuhnili in se brez besed zrinili na kolesel, ki jih je pripeljal na mestni trg. Nič niso zamudili. Slavnostna prireditev še ni bila končana. Ko pa je bilo konec, so urezali tako poskočne viže, da je plesalo staro in mlado in zraven prepevalo. Fiju, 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 fi, trije godci so prišli. Prvi trobina, trobinta, trararara, trarara. Drugi boban roke vzame in razbija bumstadra. In še tretji se predstavi, ki na goslice igra. Fiju, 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 fi, trije godci so prišli. Fiju, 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 fi, trije godci so prišli. Mesto na tem svetu, kot je mesto tu tukaj, lepo, čisto in veselo, za otroke pravi raj. Lepo, čisto in veselo, za otroke pravi raj. Igrišče, tam igrišče, parki z rožami povsod. V trgovinah so igrače, zlasti čarnah kup dobrot. V trgovinah so igrače, zlasti čarnah kup dobrot. Najbolje imeniten, tu tukaj svi telefon. Le zavrti tri enice, pravljico dobi zastonj. Le zavrti tri enice, pravljico dobi zastonj. Pliza, pliza na drevu, en medvedek rjav. Sladko snedek bi si rad, pehar hrušk nabral. Sladko snedek bi si rad, pehar hrušk nabral. Pliza, pliza na drevu, en medvedek rjav. Sladko snedek bi si rad, pehar hrušk nabral. Sladko snedek bi si rad, pehar hrušk nabral. Toda ta neruda je čez drevesa pal in namesto sladkih hrušk sebe stal pobral. In namesto sladkih hrušk sebe stal pobral. Toda ta neruda je čez drevesa pal in namesto sladkih hrušk sebe stal pobral. In namesto sladkih hrušk sebe stal pobral. Konjiček hihi, hudo se mudi, poskoči, poskoči do dolge vasi. Poskoči, poskoči do dolge vasi. Konjiček hihi.
hi, kdo se mudi, poskoči, poskoči do dolge vasi, poskoči, poskoči do dolge vasi. Konjiček hihi, kot veter hiti, in nejčka z vozička na poti zgubi, in nejčka z vozička na poti zgubi. Konjiček hihi, kot veter hiti, in nejčka z vozička na poti zgubi, in nejčka z vozička na poti zgubi. Prišel je zajček do vodi, iz vode pa kvak, kvak. Se ustraši zajček žabice in rivček pade v znak. Se ustraši zajček žabice in rivček pade v znak. Zakvaka zdaj v žabi zbor, kvak, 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 kvak. Kdor žabice ustraši se, ta je zdaj res junak. Kdor žabice ustraši se, ta je zdaj res junak. Kdo je zmočil jajo? Žaba rega, kdo je zmočil tajo? Žaba rega, kdo je zmočil majo? Žaba rega, oj ti grda